Evin in Klemnov glasbeni izziv na Radio Ekspres. Če si premisliš, sem prva v vrsti, dragi, prosta sem, poskusi z menoj. Če rabiš, mi sporoč, zdraven bom, ko izgubljen si, slabo ti je. Če si čisto sam, ko ptice letijo, dragi, prosta sem, poskusi z menoj. Sprehajat sam na sva skupaj, poslušava glasbo, mogoče pogovarjava, da se spoznava, ker viš, da mam vse, kar želim storit, sanjam sem s teboj magija. Hočeš, da pustim te tam, bojiš afere se, ampak mislim, da bi najboljša glasba.